S spremembami v proračunu so dopolnili seznam naložb, s katerimi se bodo prijavili za sofinancerska sredstva. Proračun dejansko povečujemo obseg za 7-8 milijonov in seveda v tem obsegu tudi računamo, da bo kar nekaj investicij tudi že začetih oziroma izvedenih v letu 2017. Proračun je na odhodkovni strani težak prek 50 milijonov evrov, kar je veliko, dodaja, a cilj je pridobiti čim več državnih in kohezijskih sredstev. Največja naložba so vsekakor hidravlične izboljšave vodovoda. Tukaj vemo, da gradimo cevovode, vodohrane, črpališča. V tem obdobju leta 2017 zaključujemo to investicijo v letu 2018. Potem je tukaj sklop energetskih sanacij javnih objektov, gre kar za celovite energetske sanacije 11 objektov. In 16 delnih obnov. Za naložbe vredne prek 4 milijone naj bi občina prispevala 900 tisoč, preostalo bodo zunanji viri. Začenjajo tudi obnovo glavnega trga, gradnjo stanovanj v mestnem jedru ter urejanje pešpoti in kolesarskih povezav. Upam, da bomo uspeli ta proračun realizirati, ker se mi zadolževanje 7 milijonov pa pol ne zdi problematično, če bo šlo za te projekte. S prek 60 projekti naj bi zagotovili enakomeren razvoj tako mestnih kot primestnih krajevnih skupnosti, poudarja Macedoni, s čimer pa se vsi ne strinjajo. Proračun mestne občine Novo mesto z področja komunale in z področja cestarije ni proračun občine, ampak je proračun mesta Novo mesto. Slišali smo še nekaj pomislekov svetnikov. V proračunu nimamo nikjer predvidene odškodnine, ki občini grozi zaradi tožbe v zadevi Cerov. Vemo, da je tam kar visoka milijonska odškodnina. Glede na decembra lani sprejeti proračun za 2017 bo novi na prihodkovni ravni večji za 2,2 milijona evrov, na odhodkovni pa kar za 9,4 milijona evrov. Svetniki so s tem potrdili tudi zadolžitev za 7,3 milijona evrov v prihodnjem letu.